Eden največjih umov v zgodovini človeštva, Albert Einstein, je dejal, da bi z umrtjem čebel človeštvo izumrlo v 4 letih. Če ni opraševanja, ni rastlin. Posledično ni pogojev za obstoj živali in ne nazadnje ljudi. Zato resnično drži, da brez čebel ni življenja. Zato me veseli, da lahko v Evropskem parlamentu v okviru letošnjega Evropskega tedna čebel gostimo čebelarje, kmete in strokovnjake iz številnih evropskih držav, ki bodo razpravljali o rešitvah za izboljšanje stanja čebel in ostalih opraševalcev. Še posebej sem ponosen, da sodelujejo tudi slovenski čebelarji, ki so na številnih področjih čebelarstva v svetovnem vrhu. Prepričan sem, da jim bo uspelo dobiti številne nove podpornike njihovih pobud za razglasitev 20. maja kot svetovnega dneva čebel in evropskega medenega zajtrka, katere v Evropskem parlamentu že dlje časa promoviram tudi sam. EU že od svoje ustanovitve dalje postavlja varovanje okolja in skrb za zdravje svojih državljanov v središče svojega delovanja. Čebele, kot najpomembnejši opraševalci, so živi pokazatelj stanja v okolju in nas opozarjajo na napake in škodo, ki jo človek povzroča okolju. Njihova opozorila, ki se na žalost največkrat kažejo v zmanjšanju števila populacije čebel, smo dolžni imati resno in sprejemati takšne odločitve, ki bodo ohranjale biotsko raznovrstnost ter s tem zdravje čebel in ljudi. Prepričan sem, da bodo razprave tekom letošnjega Evropskega tedna čebel ponudile konkretne rešitve za izboljšanje stanja na tem področju, ki bodo predvsem nam, odločevalcem, v veliko pomoč pri pripravi nadaljnjih ukrepov. Ponedeljkov strokovni forum kmetov in čebelarjev, na katerem bo v ospredju skupno sodelovanje obeh navedenih skupin v skrbi za čebele, bo odličen uvod v torkovo mednarodno konferenco, kjer bodo predstavljene tako politične kot strokovne možnosti ukrepanja pri varstvu čebelje populacije ob hkratnem ohranjanju trajnostne kmetijske proizvodnje. Vabim vas, da se nam pridružite pri spremljanju aktivnosti Evropskega tedna čebel in opraševalcev 2016 in tako pomagate, da skupaj ohranimo čebele.